Fitness je sicer fenomen naše dobe, res, za nobeno drugo aktivnost ti na svetu ne plačuješ članarine, da potem greš tja, da se lahko eno uro prostovoljno ponižuješ pred neznanci. Se nobenemu nikoli na fitnessu, prav nobenemu od nas. Eno tipu je, eno tipu. Eno tipu, ko ga ima pa čisto vsak fitness. In opazite ga pa tam, ko sti pred največjem šteglu, res, ful prevrko telo, ful premala glava, ko dela te vaje. In tako ima celo roko kot ta primorski krug, 10 buhlo. In za kjerokoli mišico ti delaš vaje? Zdravljeno, tako že eno večje, ko zbira kot prato tvoje mišice, ne? Res, jaz ne vem, zakaj ga imajo notri v fitnessu. Imajo ga zato, da se mi počutimo slabo, ne? Najeti je, zaradi tega, da kao mi nismo nič napredovali, ko nam zelo slabo obvezice buja, ne? To je fully fair, to je fully fair. To je isto tako, da greš v Luna Park, pa potem pa če vidiš tam, tega medvedka, pa rečeš, punca, jaz ga bom dan za tebe zadevil s to zračno puško noter, direkt v tarčo, pa zraven tebe stoji jako fuck.